Добрий вечір і добродошлі на стартап мислію. На котрі ми знову гостили три занімливі гості, за котрі просимо, щоб ми придружили тука от спреда. Андраш Логар, Влада Петрович, Матеуш Петек, ен аплауз, просим, кер прийдете напрей. Под сліко. Evo, uporabljate te ročne mikrofone. Evo, daj povedite mi za začetek, kak ste. Andraš? Jaz sem v redu. Najlepša hvala, Urban. Kak je bil tvoj dan, tvoj teden? Zjutraj moram otroke peljati v vrtec, pa v šolo. Popoldne jih pridem, mislim, jih grem iskat nazaj. Vmes sem v podjetju, mislim, v bistvu ni nič kaj tako blazno zanimivega, se mi ni dogaja zadnji teden. No? Ok, cool, super, hvala. Matevž? Kako je bil moj teden? Ja, v bistvu to se odvija stvari, ker treba še poštimati, ker jutro letim v San Francisco do konca leta. Tako da to je to. Ne povej mi, kak je kaj... podpisan si se povijem, kako je kaj povijo, kako je kaj ajde. Daj nam en status update, ajmo. Ja, zaenkrat na Povijo Labs, mislim, Povijo kot podjetje dela druge stvari kot samo photosharing app. Razvijamo software, oziroma moja ekipa tam razvija software za ene najbolj vročih startup podjetij iz Silicijeve doline. Med drugim je tudi recimo podjetje MoveLoot, katero so investiral Google, katero je investiral SV Angel. Gre pa za nek hibrid med IKEA pa med IKEA pa eBayem. Zrasli so nekje v dveh letih na 160 zaposlenih, mi pa za njih razvijamo mobilni razvoj. Teda te aplikacije, ko so na storu, so pač naše delo. Poleg njih razvijamo še za ostalih 10-15 takih startupov iz Y Combinatorja. In od tega, kar je meni mind-blowing, je to, da dejansko vidimo pogled v njihova podjetja, kot bi se jim pridružili. In štartali smo z enim in smo, pač, ne vem, jaz bi njim plačal, da bi lahko za njih delal, ne da dobim še plačilo za to. Teda glede znanja je res neverjetno, pa tudi pomaga plačevati položnice. Teda, ni pa tam kot nek večji startup, kot da bi lahko Povijo postal nek novi Snapchat. Kar se tiče pa iMota, je pa tak, da trenutno se fokusiramo na marketing in razvijamo kaj veliko. Naš cilj je na nek način postati glavni carpooling service na Balkanu, čim prej, upam, da že do konca leta, da dobimo neko neulovljivo prednost. Potem bomo pa probali se prodati BlaBlaCarju. BlaBlaCar je pa pač največji carpooling servis v Evropi, ki pa pač njihov poslovni del je dosti enostavn, rezajo milijone, pa kupujejo lokalne playerje. Pa mi pač tukaj mu bom rekel, razmišljamo na nek exit. Ok. V letu 2015 ali 2016? Ja, mislim, jaz sem sicer malo predcenil, ker je to težko, glede rasti, sploh na začetku, ko je two-sided marketplace, kar pomeni, da moraš voznike in potnike sorazmerno rastiti. Ta razsnupo, da bo to že do poletja, tako da zdaj sem si dal pa nov cilj nekaj do mnoga leta, pa bomo videli, če se bo to zgodilo. Ok, super, hvala, Vlada. Kako se je tvoje življenje spremenilo potem, ko ste rezali 3,3 milijone? Nekaj dosti. Se pravi, nič kaj dosti se ni spremenilo, razen tega, da poleg enih problemov, ki si jih imel pred, da si dobil to injekcijo denarja, si zdaj dobil še 10 novih, tako da mogoče presenečenje za druge, rejzati denar ne pomeni, da je zdaj konec tvojih problemov, pomeni še samo nove fronte, nove spremembe, nove skrbi, ki pač moraš jih rešiti iz dneva v dan. Eno od teh je, da smo dejansko potrojili tim in s tem se dejansko ena taka, začel se en shift znotraj tima, moraš skrbeti za kulturo, moraš skrbeti, da ostane vse tako, kot je prej bilo. In poleg tega tudi tim se je naredil v Bostonu, spet nove težave, drugačna kultura. Pač Slovenci smo drugačni kot Američani, to se opaža. Ok, v kakem pogledu, zakaj smo drugačni? Ja. Razen tega, da več pijemo? Dejstvo. Ja, ne vem, mogoče naš tim drugačen, ampak rdeča nit našega tima je to, da smo zelo odkriti, da si zelo priznamo in znamo povedati, če so kakšne težave, tudi skregamo se radi.
ampak na koncu dneva smo še vedno vsi zelo dobri prijatelji in pač ena zelo močna družina. Ne? In zdaj, ko prihajajo novi ljudje, pač ljudje iz Slovenije, jim je nekaj takega zelo, bom rekel, znano. Dokler pa z ameriškim timom je tukaj en izziv, ker so Američani, kot verjetno moja dva sogovornika poznata, so vse it's all good, everything is great in dejansko zelo težko prideš do tiste srži, kaj ti želijo povem. Tako okay. Da, to je en izziv, jih privaditi na tvojo kulturo. Okay. Dobro. Za tiste, torej, za vse, ki boste imeli vmes vprašanja, dajte pomahati, dajte zakričati. Zadnjič smo bili upozorjeni, da ne delamo teh zelo neugodnih molkov in prekinitev za vprašanja, tako da zdaj, kadarkoli imate, kaj zakričite, bomo pa kar vprašate, lahko tudi na Twitter. Celo debato bomo razdelili v tri dele, ekipa ob ustanovitvi, ob začetku startupa, ekipa v širitvi startupa in pa ekipa, vprašanja povezana z ekipo, ko se startup zapira, pa kako ne gre tako bistvu rožnata. Tako da začnimo zdaj ta začetek, začetni del, skratka, kaj je za vse tri moje goste vprašanje, kaj je taki najtežji del ali pa na kaj moraš biti najbolj pozoren, ko se stavljaš bistvu startup ekipo. Andraž, se stavili ste že kar nekaj ekip, tudi bistvu vaša filozofija je ta, v podjetju, na kaj ste najbolj pozorni, ko se stavljate, neko, formirate neko novo ekipo? Odgovor na to vprašanje se po moje spreminja, mogoče ne glih zneva v dan, no, ampak iz leta v leto z odraslostjo nas kot founderjo pa siguran. No. Če danes je siguran odgovor na to vprašanje, je odraslost posameznika. Tista stvar, to je tista stvar, ki jo v bistvu iščemo pri vsakmu. S tem, da seveda pri nekem, ki je star 25 let, ne moreš pričakovati istega nivoja kot pri nekom, ki je star 35, ali pa pri nekom, ki je star 60, pa so stvari seveda malo drugačne. Ampak lahko pa hitro človek pogrunta, da pač Slovenci smo nagnjeni k tem, da nas mame zelo rade vzgajajo, pa precej dolgo. Ne? In te ljudje, ki so navajeni tovrstnega luksusa, mogoče imajo potem kar precej problemov tudi naprej v neki karjeri. No? Tako da mi poskušamo tudi s pomočjo, v bistvu dan današnji, tudi s pomočjo psihologov pogruntati, nivo razmišljanja, samostojnosti, odgovornosti posameznika, ki pač k nam pride. Prvi filter je pa seveda neka osnovna kultura znanja oziroma profesije. Je pa hkrati tudi res, da smo zelo veliko firmi, zelo veliko krat že vložili v kadre, ki niso imeli pojma, pa so se izkazali za totalno briljantne. No? In v končni fazi na nek način smo bootstrapali te kadre do te mere, da je v bistvu en izmed njih je mogoče v končni fazi tudi CEO Tošla, Matic, ki smo ga štipendirali, ki je bil še na faksu v Franciji, pa mogoče še kakšnega. No, predvsem hočem tukaj to povedati, no, da ne govorimo samo o kadrih s neko tehnološko izobrazbo, ampak govorimo tudi o kadrih z družboslovno, predvsem to zafrkljeno družboslovno izobrazbo v smislu filozofske fakultete, sociologije, psihologije, filozofije, predvsem tega, mogoče malo manj kakšnega drugega družboslovstva, vsekakor pa na stadijom tudi zanima. No, in tako je nekako danes nek hiring proces gleda. Jaz mislim, da smo v preteklosti bili precej srečni, ali pa smo imeli precej veliko sreče pri nekaterih odločitvah. Sploh zato, ko smo 10 let nazaj, ko smo štartali firmo, kot prvo nismo imeli v bistvu nekoga kaj dosti za vprašati, ne? Sploh ne z nekim podjetniškem svetu, ko 10 let nazaj je Slovenija živela od tajkunov in oni so imeli super in bil rock and roll, ne? Sam value ali pa vrednostni sistem in nas ali pa te modernejše generacije podjetij versus tistim, ko je bil včas, je bistveno drugačen in tudi hiring pristop je bistveno drugačen. Tako da se nismo imeli na koga v bistvu obrniti z nekimi tudi pametnimi vprašanji, kaj šel, da bi kakšen pameten dogovor pričakoval, tako se pač človek ali pa firma se pač uči na nekih svojih napakah. No. In jaz upam, da od priložnosti X ali pa od množice X kadrov, ki je k nam prišlo, da smo identificirali vsaj 90% od tistih, ki so bili dobri. Veliko ljudi smo tudi identificirali, da so dobri, pa se niso odločili za nas. No. Nekako okay. Je to nekako življenje. No. Okay. Kaj pa so bile tiste bistvo napake, ki so vas zavedle? Ne? Rekel si, bistvo, da ste na začetku nekoga mogoče prepoznali kot ful potencial, pa ste na koncu izkazal, da ni bil potencial, pa da mogoče ni bil tak potencial, kot ste ga ocenjevali na začetku. Kaj je, so to bili neki znaki, ki jih danes predpoznate, pa je lahko tudi ostale? Opozoriš na to, kaj je tisto, na kaj biti pozoren, ko mogoče se ti nekdo predstavlja v lepši luči ali pa ne vem, kaj tisto, mogoče neka rdeča lučka, kdaj mora zasvetiti? Kot
najprej imamo določeno prednost, da živimo v Sloveniji, kjer je bullshiterjev relativno malo, ali pa pač ljudi, ki bi vlagali v to, da so neki superstarji v nekem oskem community relativno malo, oziroma se tovrstni bleferji relativno hitro identificirajo in jih tako rekoč noben več ne mara. Človek zaokroži trikrat, pa je to, pa vsi vemo, pač vse v njemu. Ne. To je dobra stvar Slovenije. Ne. Slaba stvar Slovenije je pa, da tudi zelo velik cvet, ko resnic ne pride na plano, čeprav v bistvu obstajajo, zato ker so premalo samozavestni. Zdaj, mislim, da je bo prvi del tvojega vprašanja, kaj je tista stvar, ali pa kje smo res zafrknili. No? Zafrkneš vsaj v IT sektorju, se mi zdi, da zafrkneš prvo na tem, ko si zaljubljen v njegovo znanje profesije. Se pravi, da ti on pač zna nek profesionalen, tehnični ponovat problem rešiti. Ne? To je en del enačbe. Ne? Ne vem, zadnje cajte sem v bistvu mnenja, da to niti ne predstavlja 50% neke osebnosti, pač je to njegovo tovrstno profesionalno znanje. 50% pa predstavlja še kaj drugega, njegova, predvsem mislim tukaj odraslost, odgovornost in tako naprej. No? In mi se mi zdi, da v IT sektorju se zelo hitro zaljubimo v te problem solverje, ki se pa izkažejo mogoče na kratki rok niti ne, ampak na srednje dolgoročne, pa srednje kratkoročne rok, kot neke mine ali pa pač ne eksplodirana bojna sredstva. Ne. In takrat ti lahko taka stvar res naredi velikansko škodo. Tudi v slovenskih firmah mislim, da to škodo lahko merimo v nekaj 100 tisoč evrih v končni fazi. No. Ok, super, hvala. Matevž, isto vprašanje, skratka, gradnja tima, na kaj biti na začetku pozoren, ko se stavljaš nek tim za nek startup? Definitivno jaz gledam na to, koliko ima človek željo. Pa, mislim, v zadnje, ne vem, dveh letih sem rekel, bil primoran dvakrat zgraditi tim, pa zmeri, kadar sem se opekal to, da sem bil pretentan tukaj, da sem se že na začetku odločil, da mi je všeč. Mislim, da vsaj zelo moj rulo tam je, da preko 14 dneh ne moram določiti, ali smo za skupaj, nismo za skupaj. Od 14 dni do enega meseca, recimo si dam jaz. Eden izmed trikov, ko pa mogoče sem se iz Ameriki naučil, pa ko pri nas prakticiramo, pa se nam dober izkazuje, je pa to, da dober boš takrat, ko boš njemu ali pa ja, osebi, da te bo on videl kot opportunity. Če te bo videl kot opportunity, pa bo ta dolg za skupaj. Če te bo pa videl kot delodajalca, pa to govorim pač za early stage startupe, ne, mogoče za njegovo zgodbo. Posle pa v startupih moje ne bo to, vse meni se ni dobro končalo. Zato, ker je pretežko delati startupe, preveč boli, da če nisi zaradi prave kemije skupaj, potem razpadeš. To največ startupov pa umre, zato ker se pač zaradi samomorov, kar pomeni, samomorov, govorim o narekovajih, to pomeni, da pač grejo founderi na razen. Zato, ker mogoče je eden mene vzel kot službo, ne pa kot opportunity, da ima skupaj nekaj zgradila. In mi rečemo kot nek rule tam pri nas, da moraš nekje 14 dni, od 2 tedna do 6 tednov mogoče delati brezplačno. To se zdaj mogoče ful grdo sliši, pa v Sloveniji mogoče tega nismo navajeni. Znači čisto vsak, mislim, v šolo sem jaz hodil do 26. leta brezplačno, pa nisem bil nič plačan. Samo zato, da sem imel nekaj opportunity. Dva tedna ni nič, zato da imaš nekaj opportunity. Uh-huh. Tudi fanti gremo v gostilno, ne vem, pa oni, ko si iščejo punce, vsak teden pa zapravljajo na šanko puncam pijačo, ne, zato ker hoče imeti opportunity. Teda, če si ti njemu, če on tebe vidi kot opportunity, je dva do šest tednov njemu ne predstavlja dobene ovire. Če pa predstavlja oviro, pa mogoče v močeh nisi. In to je tak nekaj tam, ko nam kar dobro deluje. No. Ok, super, hvala. Vlada, vi ste začeli pred torej Databoxom. Kaka ekipa ste bili takrat in bistvu, kdo vas je sestavljal? Torej... Se pravi, mi, ta ekipa, ki je zdaj dansko core Databoxa, se je spoznala leta 2009, se pravi jaz pa Davorin. Dejansko to je 6 dolgih let. Mogoče bi identificiral tukaj pač dve tipe startupa pa podjetja. Ne? Pač eno je tisto, ko veš, da imaš neko super idejo in da jo lahko iztržiš v nekem dokaj kratkem času. Bodi se na to, da pač greš naprej, da dobiš investicijo,
prvo rundo, drugo rundo pa prodaš podjetje, spet to računaš, mogoče račun brez krčmarja na obdobje 2 do 3 let in v tem primeru lahko preživiš, uporabljam besedo preživiš tudi z ljudmi, kateri niso perfect fit za tvoj tim. Ko pa gradiš podjetje, ki želiš, da dejansko dlje časa živi in da dejansko ustvari dobre produkte, ki je pač life changing za ljudi, potem moraš gledati na takšne male stvari, ko gradiš tim je, ki lahko breakajo zadevo. Ne? Da malo razložim to, se pravi, zelo je pomembno, da so člani tima, founderi v tem primeru, pa potem core ljudi, takšni, da si povejo vse, kaj jih muči. Ker tisto, kaj ostane zadaj, kaj se ne pove, je ponavadi srž nekega razdora v prihodnosti. Ne? In zato je na začetku zelo ključno, da pride obdobje, ko je zelo slabo v podjetju. In primer Databox, mi smo bili tudi po pol leta brez plač. In pač, skozi to obdobje, ko tim gre, šele vidiš, kdo so ti ljudje in pač, a je to core tim ali ne. Tako da, začela smo mi dva z Davorinom, ostali ljudje, ki so prišli, so tudi nekateri šli, ker se je izkazalo za to, da niso spravljena testa. Okay. Za vse tri mogoče vprašanje zelo kratko, kaj je pomembnejši, torej fit iz vidika kompetenc ali fit iz vidika kulture? Moje mnenje je, da tukaj kultura ima vsaj pri nas prednost pred kompetencami, ker tudi če imaš člane ekipe, ki ni tako dober, pač tehnično še vedno, on lahko nagradi to svoje znanje. Ne rabi biti rock star, če je pač culture fit zelo dober. Ne? Ker na dolgi rok je kultura tista, ki bo privabila nove ljudi, ki bo dejansko rdeča nit znotraj podjetja, vsi poznamo Apple, vsi poznamo Facebook, GitHub, pač to rdečo nit se splača delati za njo in tu kompetence pride vsaj pri nas na drugo mesto. Ok, super, hvala. Matej, fit, kultura, kompetenca? Ja, definitivno kultura. Mislim, kultura poje talent. Mislim, okay. Vsak dan. Ok. V bistvu isto je kultura. Ok, super. Naprej, torej na tej poti pri govorite v bistvu o tem, da kultura privabi, da te more talent na začetku videti, torej nek nov member, ali gradiš nov startup, ali se ti pridruži, da te more videti kot priložnost, kot opportunity. Zdaj, kak pa v bistvu sploh privabiš te talente v svojo ekipo? Mislim, vi gradite, vsi gradite ekipe, jih gradite že 10 let in kak v bistvu nekdo, en tehnološki ali pa drugi v bistvu talent izbere 3FST na mesto, ne vem, Googla na Irskem ali pa... Ja, imamo, mogoče to smotam zdaj v Sloveniji, pa za naše podjetje je to, da ljudje, ki se odločajo za nas tri, recimo, imajo seveda tudi druge ponudbe ali pa jih zagotovo lahko pridobijo. Ne? Druge ponudbe, pa tukaj ne mislim samo Dublin ali pa Cirih ali pa tako naprej, v končni fazi imamo tudi v Sloveniji, pa ne, procentualno se mi zdi izredno količino uspešnih, profitabilnih ali pa zelo dobro investiranih startupov, ki tudi ustvarjajo zelo dobro delovno okolje, tako da mislim, da ni treba iskati konkurencijo v tujini, mislim, niti slučajno več. No. Zdaj, zakaj bi se nekdo za 3FS odločil? Mislim, mi mogoče smo zdaj že toliko stari, da se nekako zavedamo nekih svojih handicapov pa nekih svojih prednosti. Jaz upam, da skozi neko sliko podjetja, ki jo imamo nekje v javnosti, da predvsem odražamo pač te prednosti, no, ampak hkrati pa mislim, da niti ne skrivamo kaj do svojih handicapov. No. To se pravi, mi zdaj nimamo kakšnih večjih tendenc po tem, da bi šli v neko rock and roll disrupt zgodbo. Rajši ustvarjamo, rajši v bistvu sledimo neki ideji grindinga, to se pravi, za vsakim dnem nekaj napreduješ in nekaj več narediš in imaš nekaj več od tega. Mogoče to spet neka slovenska mentaliteta, no, ampak vsekakor smo mi precej na drugem polu, kot je recimo ta klasična Silicon Valley zgodba, da se ti mora nekaj zgoditi v 18 mesecih, drugače pač konc. No. Pač mi v to zgodbo ne verjamemo. Ne verjamemo predvsem ne zato, ker smo, kjer smo, pač smo v Sloveniji, kjer nas definirajo druge stvari, nas definira neka druga kultura, definira nas tudi to, kako je zgrajen finančni sistem oziroma pač kakšen je dostop do pač financ in to nas pač dela drugačne. No. In zdaj se mi zdi, da 3FS zna ali pa razume to, kje smo in da se poskuša identificirati v tem okolju kot nekaj solidenga.
Lahko pa, mislim, tista stvar, ki jo pa mi slišimo od ljudi, ki pridejo z drugih podjetij k nam, no, pa je, da jih predvsem pustimo, mislim, mi se micromanagementa ne gremo. No. To noben od nas founderjev ni delo firme za to, da potem, ko imaš 50 ljudi, da veš vse možne njegove profesionalne probleme v vsakem danem trenutku in da se z njimi ukvarjaš in da jih rešuješ v bistvu na mesto njih. Mi poskušamo najdeti ljudi, ki so samostojni, s katerim predepatiramo o nekem problemu ali pa o neki luči na koncu tunela in potem on poskuša najdeti pot do tja. V končni fazi zato najemamo ljudi ali pa sprejemamo ljudi med se, da rešujejo probleme firme, ker drugač bi lahko mi štirje vse naredili na mesto njih, pa bi pač pokasirali vas denar, ki ga pač imamo. No. To. Cool. Super, hvala. Naprej. Kaj lahko sem prosim, če lahko še ponovim vprašanje, kaj sem... Ja, v bistvu, s čim pritegneš, okay, ne, kako se ti v bistvu marketiraš kot opportunity? Jaz mislim, da mislim, dober kader je ful tež dobiti, to itak vsi vemo, to ni nič novega. Zdaj pa tak, dober kader, da ga dobiš, rabiš ali ful dobro zgodbo na eni strani, pravi ful dobro produkt, že dober tim, ali pa dobra vizija, ali pa dobra priložnost, dobra kemija, dobra kultura. Ali pa to kompenziraš z lagodnostjo. Na drugi strani ful dober ofis, ful dobra plača, ful dobre ugodnosti. Da pač kje na scale od levo desno pač se probaš najdit. Ne. Ko smo mi bili čist na začetku, ko smo štartali s Povijom, mi smo delali v... Ok, najprej smo bili pri Andražu v pisarnju, ampak kot smo šli za sebe, smo bili za, v eni pisarni, ko smo dobili za stojn od Flaviarja, v sobici, ko so se trije komi stišali, pa čiste, pa eno malo strešno lino je imela. Ampak nam je bilo čisto vse en, pa smo bili, je bil res dober tim, no. Ampak nam je bilo čisto vse en, zato ker smo delali nov Snapchat, pa smo vedeli, da se bo ta svet odvil, pa da smo mogoče mi pa še dva playerja na tem valu in on, ko bo prvi, bo novi, ali zdaj Instagram, novi Snapchat. In sem to lahko kompenziral s tem opportunitijem, no. Okay. Vladam, se je vaš v bistvu ta nagovor talentom od takrat, ko ste začeli, pa zdaj, ko ste dobili večjo investicijo, kaj spremenil, ali je v bistvu, ali so neke jedrne vrednote, ali pa tisto, s čimer poskušate pritegniti neke nove kadre, ostal enak, nespremenjen? Ja, mogoče malo. V začetku nam je bilo zelo pomembno, da pač pridobimo čim več dobrih, sposobnih ljudi, ki so v okolju okrog nas. Se pravi, mogoče se pač sliši malo smešno, ampak prijatelji, ki naši zaposleni vejo, da so dobri, pač na ta način pridobiti to močno kor ekipo. Kaj se zdaj v tem trenutku spremenilo, je to, da smo začeli malo širše nagovarjati dobre developere. Hočemo ustvariti en bazen kadra, ki ga lahko črpamo, ko je to potrebno. Seveda, vodi si s tem, kaj je meni moj sogovornik, da pač ponujaš različne perkse z dobrim ofisijom, plačo, bodi si pa s tem, kakšen tim imaš, kakšne vrednote tima imaš in kaj želiš, kaj je tvoja vizija za prihodnost. Je pa tu, recimo za Slovenijo je zanimivo, da pač dober kader vidi v slovenskih startupih tudi priložnost za pot čez lužo, in tudi to pač v določenem trenutku lahko izkoristiš, ker vsi med nami si v enem trenutku želimo delati, ne vem, za Google, za Facebook, za GitHub, govorimo o mladih študentih in pač slovenski startup je priložnost tudi za to zgodbo. Okay. Imate kaki primer v vseh vaših podjetjih, ko se je nek tujec odločil, da prije delati v Slovenijo, pa zakaj se odločil? Mi v celi 3FS familiji imamo zdaj 5 tujcev, so prav 10% delovne sile, so predstavljajo tujci. Večina od njih se je odločila za Slovenijo, ne za 3FS, če sem iskren. No. Zdaj, ali so spoznali, pač večina, mislim, vsi so moški v tem trenutku, ali so spoznali pač žensko v Sloveniji, če smo iskreni, pač tako lepih žensk ni prav pogosto po svetu videti. No. No, ženska, en aplaus, ali kaj, ali moški, ali ne, kdo mora zaploskati. Tako da, to se mi zdaj bil prvi tak magnetizem. Drug magnetizem je zagotovo,
kvaliteta življenja, ki je sicer težko identificirati, ker si star 25 let, no, tako da vsi tisti, ki so zdaj pri nas tujci, niso stari 25 let, so malo starejši, no, ok, razen eden, no. In pol enkrat, ko se recimo 30 let star, nekako malo razumeš, kaj je v bistvu quality of life, ne, in Slovenija še vedno ponuja relativno, mislim, zelo visoko v bistvu quality of life, no. Pol pa, ko pridejo pač v Slovenijo, se pa začnejo v resnici odločati, pač kam pa zdaj, ne, in tukaj se mi zdi, da je ponudba, kot sem že prej rekel, je zelo, zelo konkurenčna, no. In zakaj zdaj pri nas delajo, jaz mislim, zaradi istih razlogov kot prej. Zdaj, eni tujci, ki so pri nas, to ni prva služba v Sloveniji, ampak je mogoče druga ali pa tretja, tako da so nas v bistvu že spoznali skozi nek appearance ali pa kaj tacega, no, in so k nam prišli z nekim razlogom. Pri enemu tujcu imamo, ok, pač smo v Evropski uniji in človek ni v Evropski uniji, ampak je v Južni Ameriki in pač vid kot Slovenijo, kot neko normalno državo, ki se ne strelamo na ulicah, no, in v bistvu to bil tudi en izmed bistvenih razlogov, zakaj k nam prišel, no. Je pa tako, no, pač Slovenija načeloma v perspektivi enega graduata niti slučajno ni konkurenčna, razen če se seveda zaljubi v Slovenko oziroma v Slovenca, ne. Ampak smo v bistvu, zdaj, ok, da ne bullshitam ali pa bluzim preveč, no. Zdaj smo imeli mi dve Iranki na izmenjavi, dva meseca sta bili tukaj, ne. In to sta bili 22 let stari muli iz Irana. Pač Iran je še tako posebna država, da je pač bila kakor Severna Koreja z nekim zidom do nedavnega oziroma načeloma še vedno, no. In ko sta prišla v Slovenijo, seveda, pač tri dni pred tem sta si pogledala, kje je to na zemljevidu, je to slučajno niste videla, kje je, ne. In pol po dveh mestih jih šel, ko pač vprašal, ok, zdaj sta bile tukaj toliko časa, ne, kaj je dobrega pa kaj je slabega, ne. In po dveh mestih se človek lahko kar precej naveliča neke države, v kateri, ne, in v bistvu in sta zbruhale pač tisto, kar je slabo v tej državi, ne. In ugotoviš pač ja, pač klele smo popolnoma nekonkurenčni, nekonkurenčni smo glede plačnih sistemov, nekonkurenčni smo glede prilagodljivosti delovne sile na nek način. Sami punci sta identificirali, da imamo fakse za nič, pač da so v Iranu, v Teheranu pač petkrat boljši faksi in sem rekel, ja, pač imata prav, kaj naj ti rečem, ne. Šle sta na faks, kaj je v Ljubljano in sta ugotovila, da profesori delajo 6 ur na teden, ne, in sta rekla, pač kaj, ne. O, pa da jih čakaš na govorilne ure, 2 ure, ko se je hotel pogovarjati v master študiju, ki bi ga plačala, pa ga 2 ure ni bilo pač na mitingu, ne. No, pač ti, oni dajo neko sliko, pač kaj je slabega v Sloveniji in mislim, da imamo še precej nekega prostora za izboljšave, no. Hvala, mogoče še isto vprašanje. Ja. Torej, zakaj, če imate tujce v vaši ekipi, pa zakaj so izbrali vas? Mislim, pri nas je bilo čisto tako, da smo razpisali preko Facebooku glasa, da bomo vzeli nekje 8 tujcev iz juge, ampak smo izključno gledali študente. In mi smo to vzeli kot način, da smo se hoteli naučiti, kako distribuirati pa narediti marketing v tuji državi, pa prek tujcev, lokalcev bomo to naredili. In se je vredo izkazali, mislim, če čisto mod gre. V bistvu je bilo tako, da smo na koncu celo mogli nekatere, ko smo hoteli imeti celo zavrnati, ker je bilo tako veliko prijav. Bolj kar sem hotel to razložiti, oziroma mogoče jaz lahko spet rečem za early stage startupa, jaz sem imel ful težavo dobiti tim, co-founderja pa sestavi tim v preteklosti. In šele prvič, ko me je to uspelo, približno, je bilo takrat, ko sem jaz bil močnejši na business side, kakor je co-founder na tehnološki strani, kar pomeni, da sem mogoče jaz lahko že rejzno še prednjo sprogramiral, ali pa da sem, mislim, ker je ful težko tekmovati z dobrim tehničnim co-founderjem pa ekipo, zato ker oni imajo ful easy problem, oni sam naredijo ali pa niso dosti dobri, da naredijo, pa pač mi mora reči, da grejo, ampak ko pa naredijo, še pa to ne zagotavlja spek startupa. In tisti, ko so dobri, so zmeri hoteli vije, da sem jaz vložil že ful velik dela. Kar pomeni, da sem pripravil produkt, mislim, da je v celi zgodbi manjkal sam še to, da se sprogramira. In ko sem imel tukaj daleč vse skupaj, da je sam še programiranje manjkal, pa bo stvar že uspela, takrat je bilo pa enostavno. Prej, ko sem pa razlagal, kako bi bilo fajn, če bi šli skupaj, da se lahko to zgodi, takrat pa ni šlo. Ja. Ok, Vlada, še ti mogoče. Tujci, zakaj tujci v Databox? Ja, Slovenk. Članica core ekipe Databox je tudi ena punca,
Inga, ki je dejansko prišla v Slovenijo in tukaj spoznala fanta, s katerim tudi iz Latvije. ja, Inga je taki dejansko haker tip človeka, drugačna popolnoma oseba oziroma punca, kot smo vajeni v Sloveniji, pozitivno mišljeno seveda. Tako da, razen Inge smo imeli še več primerov poskusa zaposlitve nekoga iz tujine, ampak ne bom rekel, da se ni obneslo, ampak zdaj v tem trenutku enostavno je Inga edina, ki jo imamo iz tujine. Želimo si tega v prihodnosti definitivno, to je pač eden izziv po sebe, glede na to, da v Hrvaški in Srbiji je veliko kadra, ki si želi mogoče priti v Slovenijo prav za enostavnega dostopa do Evrope in naprej, ampak nismo še nekaj eforta vložili, da bi tudi to naredili. Okay. Mogoče samo še nekaj, da zaključimo ta sklop v bistvu ustanavljanja začetka. Ne, v tujini je skoraj vsi startupi se, ali pa ti core ekipe se ustanavljajo za to vesting klauzulo, za vestingom. Kak pri nas graditi, glede na to, da ta vesting formalno ni mogoč oziroma ga zakonodaja ne mogoča, mislim, se poslužujete tega neke varovalke vestinga ekip Mi v 3FS-ju v koru 3FS-ja tega nismo imeli. Tudi 10 let nazaj, ko smo delali firmo, se v tem bistvu nekaj dosti govorili, da pa smo bili mi preveč neumni, da bi pač karkoli v tem vedeli. No. Morate vedeti, da smo mi v firmo štartali, sem bil jaz najstarejši in sem bil 24 let star, ostali sta bila pa 21 pa 22, tako da nismo imeli kaj dosti pojme. No. Zdaj danes neka pa delamo spin-oute, imajo pa vsi spin-outi, imajo pač vesting klauzule, je pa res, da te spin-oute, mislim, da niti eden ni registriran v Sloveniji, se pravi, da vsaj pravno, formalno te stvari uredimo v Ameriki, ker je pač simple, pa mako šta. Tako da, mislim, tam ni kaj dosti zgubljati nekih besed, no se pravi, takrat se splača to narediti, je fina varovalka, tudi če delaš recimo eno leto skupaj, to še ne pomeni, da se pač še naslednje leto ne boš skregoval, pa da ne boš neki kapitalno narobe, tako da, ko boste delali firme v tujini, se te stvari splača. Okay. Samo to še ne, pri na, preveliko krat, v bistvu, tudi pri nas smo priča tega scenarija, 4 founderji, vsak 25%, čez eno leto se izkaže, da en gara, en se sonči, dva pa delata po 4 ur. Kak v bistvu na začetku pristopiti k tem nepriljubljenim procentom, kak razdeliti firmo? Mi takrat nismo imeli kakšnega bistvenega problema, zaradi tega, ker sem jaz edini, ki jim bo plačal, opač, ki je nek denar delal, ne, samo nekih, ne vem, na RTV-u sem delal in sem mu bajno plačal, šele lansko leto sem v 3FS-ju dobo primerljivo plačal, pa 2 let nazaj. No. Tako da hvala za vse neprostovoljne prispevke RTV-u, ki jih plačujete vsak mesec. Tako da ostali so bili pa brok, pač čist, ne. Tako da sem jaz takrat iz pozicije neke moči si prigaral pač malo več procentov, ampak mi smo že prej stvari delali skupaj, no. Tako da smo se poznali iz partizanskih akcij delanja nekega softvera. Tako da smo tam razčistili precej enih problemov. Predvsem smo povedali, da mi firmo delamo zato, ker smo se identificirali v okolju, kot da smo najboljši v tej svoji profesiji. In načeloma noben ni od dvomov v sposobnosti drugega. No. Ja, ta 25 fora, no, to tudi jaz videvam, ali pa v 3FS-ju videvam, ko se pogovarjamo o startupi, potencijalno tudi tukaj še nekateri bi investirali in to se nam zdi slaba formula, ker startupi na priori se mi zdi, da morajo biti tudi diktatorske firme. Čeprav se mogoče furajo na demokratičen način, ampak v končni fazi je fajn, da ima mogoče malo več. No. Iz tega naslova je fajn, seveda, tudi potem, ko dobiš investicijo, narediti nek advisory board ali pa nek decision board, v katerem startup kot tak ima mogoče samo 30 ali pa 33% glasovalno pravico. No. Tako da mogoče se i to potem mehanizem tist, ki rešuje problem enakovrednih partnerjev v neki zgodbi. No. Jaz v to enakovrednost načeloma ne verjamem, oziroma nikoli še nisem videl, da bi se to dobro. Ja. Okay. Ja, jaz sem definitivno za, mislim, verjamem v vesting, mislim, strogo verjamem v vesting. Sam sem še posebej v Ameriki, pa z ameriškimi timi, sam pri nas, sem pa prišel, mogoče čez moje izkušnje do tega spoznanja, da Sloveniji se čist ne zastopi share. Torej, co-founderi, ko štartaš ali pa ljudje, ko dobijo share, ne zastopijo share-a. Ne zastopijo, če ima nekdo 5% startupa, pa 15% startupa, kaj to pomeni. Kaj da razloži?
ni še dober naredil tako velikega exita, da bi nekdo, ki bi imel 5% share, da bi se mu potem spremenilo življenje. Ok, par jih je bilo, ampak ni pa bil nek Skype, ko je bil prvi zaposleni, je vlak potem v 100 fir naprej investiral. Da bi res videl petih letih soseda, ko se mu spremenilo življenje, ker je imel share v podjetju. In potem nekako se tudi še ni tega zaupanja, da se bo to zgodilo. Pa ful malo možnosti, da se bo to zgodilo. Tada. Po drugi strani, kar sem je pa moje izkušnje, je pa to, da ko sem pa dal share, je prišel pa do tega, da se je bilo treba pa pogovarjati, ne? Se je bilo treba pa odločiti. Ne? Pa da nisem jaz potem, ko sem nekaj razmišljal 2 meseca v eni potezi, da potem smo se mogli pa dogovoriti o tej potezi. In da velikrat pač nisem znal razložiti, ali pa da sem mogel razložiti in smo zaradi tega bili počasni, ker še sam nisem točno znal razložiti, zakaj gremo tja. Teda, tudi ti si za diktaturo načeloma. Mislim, ja, jaz si tako, sem, imam mogoče pa prevelik ego, da se težke zmenimo, ali tak bolj my way, ali pa pač se mogoče da drug nasprotnik utrudi proti mene. Ok. Vlada. Ja, kruta realnost je, da v startupu boš vedno imel eno osebo in jaz verjamem, da je to ena oseba, ki posveti svoje življenje temu. In to je tisti driver, to je tisti svetilnik na morju, ki druge vabi k sebi in usmerja. In pravi ste, pač to je moja izkušnja, pravi iz tega razloga verjamem, da pač mora biti, bomo uporabil besedo diktatura, ampak ne v smislu, da mora biti po moje, ampak pa vsaj v deležih, ker potem tista oseba se počuti odgovorno in tudi drajva celo zgodbo naprej. In ja, zdaj okoli procentov pa je pač stvar dogovora, ne, lažje je, če se s temi ljudmi poznaš že prej in se tudi lažje nekako zmeniš. Lažje je, če investiraš neki denar na začetku, pa na podlagi denarja se odločiš za procente. Zato so vse opcije, ki pač imate na razpolago. Ampak na koncu dneva se pač vsak od founderjev, co-founderjev mora vprašati, a je to nekaj, kaj pač jaz hočem delati naslednjih 5 let in hočem druge stvari dati na stran, da to zgodbo spravim naprej. In ponavadi se zelo hitro ugotovi v enem timu, kdo je tisto oseba, ki drive. Ne? Ok, zdaj, ko smo že pri drive, ne, in Databox je že kar nekaj let stara firma, nekak in Trifasa, nekako pohranjate to motivacijo, motiviranost timu, ker verjetno čisto od 8 do 4 ne delate vsi, ne? Mislim, kako držite ta momentum, ki je potreben, da neke presežke v bistvu dosegate, pa mogoče kar ti začneš? Ja, prvenstveno to izhaja iz founderja, iz co-founderja. Se pravi, da ti črpaš to energijo iz tega, kako si ti motiviran, da pač izpelješ neko vizijo v življenje. In s tem razlogom tudi privabiš druge ljudi v tim. In ja, so pač up and downs vedno, ampak na koncu dneva ti pač moraš, in tu je poudarek na besedi moraš, ne, se to je tvoja zgodba, se pripraviti in črpati to energijo, da druge navdušiš za naprej. Lahko, mislim, v različnih trenutkih na tej poti se pač motiviraš ljudi na drugačne načine, ampak prvenstveno si ti... Kaki so ti načini, da pa je? Bodi si narediš hackathon, ali pa narediš, gremo ven, spiti nekaj, pa si povedati, kaj nas muči. Bili so pri nas trenutke, ko enostavno smo rekli tak, zdaj pa konec, ne, dajmo se sest, pa se pomeniti, kako bomo naprej. Ni denarja. Spravi, za naslednjih 3 meseca v idealnem scenariju ne bo denarja. Verjetno ne bo pol leta. Kako bomo zdaj to premostili? Ne? In dejansko smo stopili skupaj kot tim in je vsak rekel, ok, jaz bom našparano, Jurija tu pa Jurija tam, daj, kaj, jaz ne bom to ti mesec dobo plačal, lahko ti vzameš dobesedno, ne? Ampak to lahko narediš v timu, ki je pač kot družina. Ne? To je nam pomagalo, se pravi ta odkritost, da, okay. da founder je odprt z vsemi težavami pa z vsemi dobrimi stvarmi. Ok, kjer je tista gostilna v Kranju, ko rešujete težave, founderje? V vseh gostilnah, ne? V transvezali gostilen in barov. Mislim, motivacija v Trifasaju je vedno bila relativno enostavna in to je porivanje stvari, ki jih delamo pač naprej. Vse te stvari, ki jih damo ven ali pa ki pridejo v neko javnost, imajo za sabo nek oblikovalski ali pa tehnološki preboj pač nas kot firme ali pa nas kot posameznikov in tudi v končni fazi se mi zdi, da lahko samozavestno rečemo, da je tudi preboj vsaj državni, če ne regijski ali pa še kje več. In zdaj mi imamo lastniško strukturo tako, da dva sva mogoče malo bolj na poziciji managementa, dva sta pa pač čist tehnična človeka in
naša dva inženirja njih v resnici poriva na prereševanje tehnoloških problemov ali pa inženirskih problemov. In mislim, da ne rabi tako dosti nobene kakšne druge motivacije, da je to to. In najbrž bi pa sem isto delala, če bi bilo v neki drugi firmi. To, da je pač ima ta firmo, se je pač zgodil, ampak mislim, da tudi, če bi bila samo zaposlena nekaj drugje, da ne bi bilo popolnoma nič drugače. Po moje bi bilo pa dosti drugače pri meni ali pa pri Boštjanu. No, jaz po moje, da nisem sposoben v tem trenutku delati za nekoga drugega, kot sam zase. Gre pa po moje ravno zato, ker mi, da z Boštjana so pa po moje motivirana s tem, da pa poskušava firmi ustvarjati zgodbe, ki so plod našega razmišljanja in ne nekih usiljenih smernic. No. In to je tist drive. Mislim, v končni fazi se moraš po vseh teh pretrpljenih trenutkih, ki jih pač vsak startup ima in jih ima velik, ne, ogromen v bistvu, no, se moraš pač vprašati zmeraj, zakaj pač to delaš, ne bi bilo boljše imeti, ne, ne bi bilo boljše imeti pač bolj lagodno življenje. In na koncu rečeš, ja, lagodno življenje ima pa kakšne, ali pa pač nek normalen šiht ima pa ima kakšne druge minuse. No, in potem ugotoviš, da v bistvu si v startupu zato, ker poskušaš delati sam zase. No. Okay. Kaj pa ta širša ekipa, ne, rekel si, ne, okrog 50-21, kako v bistvu držati v bistvu to, ta voz ga vleč naprej za dovolj veliko hitrosti, da se ne ustavi? Mislim, sej ni pri vseh seveda enaka motivacija. Ne. Tako da potem more firma narediti neke mehanizme, da jih poskušaš motivirati pa nagrajevati. Ampak tudi to je pač nekaj cajta drži, pa pač popusti, no. Ampak načeloma je, smo imeli mi srečo v firmi, da smo okoli tudi okoli sebe nekako, da smo postavili neko gravitacijsko polje tem okranju, ki privajalo posameznike, ki imajo podobne interese, no. Se pravi, inženir je načeloma drajva inženirski cilj, vse ostale, se pravi product owneri, recimo, ki so mogoče podobni mojemu profilu ali pa Boštjanovmu, pa spet drajva to, da delajo zgodbe. Moram to poudariti, da v Trifasoju res poskušamo, zdaj upam, no, da dajemo pač moč ljudem, ki so zaposleni v roke. No. In poskušamo jim dati možnost, da delajo te svoje zgodbe. No. In vse te stvari, za katere vi veste, kot publika, pač, ki smo jih v firmi naredili, no, to so zgodbe, ki niso pač izhajali iz mojega Zelnika ali pa z Boštjanovega ali pa z Davidovega ali pa z Martinovega, ampak to so zgodbe, ki so nastale v glavah zaposlenih. No. In mi smo jim samo omogočali to, da so jo oni identificirali, kot da je to njihova lastna stvar in da delajo zase, čeprav je v resnici zadnji Trifos kot nek napol inkubator v končni fazi. No. In Tošel, Tunija, igre pa ti novi produkti, katerih boste slišali v naslednjem letu, so last tistih, ki to delajo. Okay. In to v bistvu delate spin-offe, torej Trifos ustanovi pač ločeno entiteto, Equity pa razdeli tem co-founderem na nek način, to je taki vzvod, mehanizem, po katerem. Ja, to smo naredili trikrat do zdaj, najprej bo to Tošel, potem je to Tunija in pred kratkim v bistvu, a pa je ongoing proces, da isto stvar naredimo v ekipi, ki jo še ne poznate, to je Tricky Tribe, to so te fanti, ki delajo igre. Zdaj, s Tošlom se mi zdi, da nam je zelo dobro uspel, s Tunijo se mi zdi tudi, no. Z gejmi, pri gejmih je pa malo večji problem v tem, ker to je pa malo riskanten biznis, no, tako da bomo videli, zdaj, če bo stvar uspela, potem mislim, da nao problemov, če pa pač nao, bomo pa rekel, klinc, ne. Stvar je zdaj taka, ne, Urban, ti si prej rekel, pač, da je v Sloveniji pravna infrastruktura taka, da ti težko, da ti v bistvu onemogoča poklanjanje nekih deležev po nekih normalnih formulah in tako naprej, ne. Hkrati pa v bistvu nimamo nobenega drugega vzvoda motivacije v firmi na nek način. Pač plača je motivacija do enega momenta, potem pa država ti daje take penale, pač, da ne more biti. Potem pač avtomobil, tako kot v Ameriki, tudi ne moramo zaposleni pač nabavljati, ker smo softverska firma, pač kaj imajo, no, mislim, nismo avtoprevozništvo. Ne? Na počitnice jih tudi ne moramo kot lazni, mislim, kot razne lekarniške firme pošiljati na neke izobraževanje na Havaje pa tako naprej. Ne? In v bistvu ugotoviš, da v končni fazi edina stvar, ko lahko zaposlenemu daš, je to, da enkrat v neki relativno bližji prihodnosti ugotovi, da dela sam zase. No. Mm-hmm. Super. A Vlada, bi še kaj dodal? Ja, to je zelo dobro povedano. Prav ta občutek, da zaposleni imajo moč v svojih rokah, da dansko lahko nekaj na svojo pest ustvarijo, nekaj porinejo naprej, pač to je tisto, kaj njim da motivacijo, da vsak dan hodijo v službo in da so del nekega procesa, ki pač potem pride v neko veliko zgodbo. Ne. To je tudi, da trudimo se, da tudi to omogočimo našim zaposlenim, ja, definitivno.
bolj kot pa neke dodatne prkse, plača pa take stvari. Pač to so stvari, ki so mogoče en trenutek zanimive, naslednji pa več ne. Ok, zdaj v primerjavi recimo z 3FS-em, ko ima take, ko dela take ločene spin-offe, male produktne skupine ali pa podjetja, vi imate v bistvu en produkt, ne, in vam to ni na ta način omogočeno. Kako pa vi v bistvu torej pritegnete ekipo, da je isto motivirana, pa dono motivirana kot founderi? Ja, se pravi, navzven seveda imamo en produkt, ampak znotraj podjetja ta produkt sestavljen iz večjih manjših projektov, ki so spet, pred kratkim smo začeli uvajati na filozofijo squadov, ki, bom rekel, manjša podjetja znotraj podjetja, se pravi ločene entitete, ki skrbijo, da imajo svoje milestone, skrbijo, da tudi same pušajo kodo naprej. Na ta način jim daš malo samostojnosti in pa moči, da lahko sami spreminjajo nekaj. Ampak šele začeli smo, naš tim ni tako velik, kot je od 3FS-a, bo večji seveda, ampak v tem trenutku smo v neki prehodni fazi in tudi mi eksperimentiramo, kaj je dobro, kaj pa ne, tako da bomo videli. Ok. Matevž, še ti. Torej, v zgodbi motivacija, ti si 120% na hype, kako poskrbiš za to, da so ostali tudi, da ti sledijo? Ja, prvo moram nisem verjeti v zgodbo, ne? Pač sam ga sem, mislim, sam se bom verjeti, da to, da naslednji mesec, ko ga bom porabil, da bo porabljen, da bom jaz ne mogel spati. Pa pa v bistvu sam skomunicira moje vizijo. Pa sam se nikoli ne lažem. To je pač moja osnova. Ker čim začneš lagati, mislim, da te hiter, čim bi začel fejkat, mislim, da bi te hiter, mislim, celo ljudje so smart, sej niješ nekoga za pretentat. Pa tudi, če sam sebi lažeš, je to najslabše. Da pa sam sebi ostanem, da pa jaz ostanem na hajpanje, pa to, da preprosto želim dosežiti nekaj velikega v najkrajšem možnem času. Mislim, to je simple recept, no. Okay. Pač ful cenim svoj čas. Mogoče je bolj, ko ostali ljudi, ko spoznam, no. Jaz sem se dosti pozno, sem pak skončal, pa dosti pozno sem začel v start-upi in pač vsako tromeseče se nekako ozrem nazaj pa rečem, da sem v tem tromesečnju zrastel osebno, pa se naučil dovolj stvari, ko sem mislil. In če odgovor ne, pač hitro začnem karte šaflat, pa sam ga sebe tam mogoče pod pritisk. Okay. To še zdaj, ko smo mogoče pri pritisku, pa prosti, tem, ja. Zdaj sem se spomnil. To, da se vsak teden ekipa nekaj novega nauči. Da si tukaj face na edžu, da se ti ne ponavlja delo, ampak da imaš vsak teden izziv, da je bilo nekaj novega. Cool. Kako pa v vajnih firmah torej skrbita, ne? Prej sva rekla, torej, da se čutiš, da po črto na koncu mora nekdo začutiti, da dela za sebe, ne? Tak nekako recimo sem parafraziran tvoje besede, Andraž, dopuščate ali celo vzpodbujate pri vaših firmah, pa pri vaš vlada tudi Databoxu, da imajo ljudje take male, take pet projekte, govorijo, ne, v angliščini. Tako neke svoje vrtičke, ki se mogoče potencialno lahko razvijajo enkrat v neko tunijo, v nek tošel, ali v bistvu pač poskušate jih forsirati v bistvu nekak najbolj učinkovitem doseganju ciljev, ki jih vi devate? Definitivno na dolgi rok je odgovor na to vprašanje ja, da. Ampak zdaj v tem trenutku, ko enostavno tempo v našem podjetju je zdaj, bom rekel, nenormalen in ni časa, enostavno tudi vsak posameznik ve, da ni tistega prostega časa za neki pet projekt. To je mogoče žalostno zdaj v tem trenutku, ampak to je kruta realnost. Vsaj naslednjih pač nekaj mesecev. To se čuti na nivoju firme, enostavno niti noben nima želje iti v neki taki pet projekt. Vsi pa skrbimo, da je ta komunikacija med skvodi pa med posamezniki, da se ve, kaj je tisto naslednja stvar, ki jo hočemo narediti, ki mogoče ni del produkta, ampak nekaj, jaz pa imam idejo to in to izboljšati. Tako da trudimo se, da to ostane nekje in da ko bo čas, da se lahko nekdo loti tega, tako da definitivno ne zaviramo te inovativnosti. Tudi vsem nam je zelo znana zgodba Google pa drugih podjetij, ker se pač trudijo dati neki procent svojega časa zaposlenim za take pet projekte, ampak mogoče še vedno prezgode pri nas kaj takega vpeljati. Ok. Matevž, imaš? Ampak je fajn.
ne? Ja, ne, kaj je bilo vprašanje? Ok, pet projekti, ali ne? E, mi na vsake dva meseca v bistvu štartamo neko nov projekt. Tako da, ljudi, ko sem nekaj spraval okrog sebe, imamo vsi nek skupen imenovalec, to je, gremo pogled, kaj za naslednjim vokalom, tega še dobeno od nas ni naredil, ali pa mogoče kdo je, kdo pa ni. Gremo skupaj pa pogledat, kaj bo za tistim vogalom in je to dovolj velik excitement. Je pa res, da potem moraš te vogale hitro potem menjati, če ne, pač postane dolg čas. Okay. Mislim, da pri tebi ostaje ljudje zato kljub temu delajo ful dolg, ne? Zato ker ful redko je, da se vsi reždaj na takle spaceship, pa gre, ne? Ker glih jih ne moraš v Sloveniji izbirati. Ne? Ene par jih je, zdaj pa če se usedeš, mogoče boš dobil neverjetno izkušnjo, ko ti bo cel življenje ostala, boš pa ta čas mogoče mogel ful delati. Na ta način, ne vem, verjetno zadržiš svoj kader. Andraž, pri vas, pet project? Mi v bistvu nimamo, če sem iskren, pa smo si jih veliko že želeli. No. Tako da te stvari, kot so tošel in tako naprej, to niti slučajno niso pet project. To smo se odločili, da bomo dali 100.000 evrov za eno idejo. In potem smo to realizirali in pač dal ven in potem počakali, kaj se v bistvu zgodi. Vemo oziroma poznamo ta trend teh pet projektov ali pa ne vem, da imaš proste petke, da delaš na stvarih, ki si jih želiš. Ampak mislim, da naša firma, ali mogoče še nismo toliko zreli, da bi do tega prišli, ali pa smo že preveč zreli, da bi o tem razmišljali. En primer bi ga rad dal in sicer iz te naše gamerske ekipe, Tricky Tribe, oni so v letu 2014 so izdelali 89 prototipov, ko smo jih vse vrgli v kanto. Prav eno leto smo delali tako rekoč prototipe, pisali biblije, pisali dokumentacijo, kaj bi radi delali in smo vse vrgli v kanto. Izbrali smo pa potem pač, dajmo reči, 90 mogoče prototip, no pa 91, v katere smo se pa odločili, bomo pa zainvestirali leto pa pol pač nekega denarja in nekega dela. No. In tistih 80 do 90 prototipov, ko smo jih preč vrgli, so mogoče na nek način bili nek pet project, no, čeprav naloga cele ekipe tisto leto je bila iskanje ideje in delanje prototipov, tako da na nek način to ni pet project, ampak je kar full time project. Uh-huh. Cool. Ok, če se zdaj premaknem, bo zdaj po tistem zadnjem, finalnem delu, torej, če v ekipi ne gre mogoče tako dobro, ali pa če se kakšne pogoje ali pa neko interno higieno imate na podlagi ali pa pravila na podlagi katerega v bistvu izločite nekega člana ekipe ali pa zaposlenega, kakorkoli pač. Mislim, kaj je tisto, kar, ali pa kdaj doseči tisto točko, ko se to zgodi? Kaki scenariji na sveti? Ja. Pri nas pač koš kriple, ne? Hiter pač, ja, takrat ponavadi ugotoviš, katere ljudi bi mogel že v začetku pustiti na drugi strani vrat. Mislim, da smo mi v Sloveniji še kar zdani po tem, da kar hiter gremo na razen z nekimi posamezniki. Zdaj, v Sloveniji hiter iti na razen je pač relativno debata. No? To ponovat še vedno traje mesece, mogoče včasih celo leta, da greš na razen. Ne? Je pa tako, pač v resnici, no, pride mogoče firma ali pa ekipa, ki se jo vzgojil do neke točke, ko sama sebe ne more več motivirati ali posamezniki ne najdejo več nobene motivacije in rabijo nekaj drugega. Največji problem pa vidimo v bistvu pri tistih posameznih, ki jim je bil 3FS prva zaposlitev, ker vedno razmišljajo, kaj bi bilo pa, ko bi bil nekje druge. Ne? In se mi zdi, da je fair do firme in tudi fair od firme, da takim posameznikom mogoče na relativno simpel način pusti, da gre mogoče drugo pot. No? Zdaj, pojoče, da se mogoče kdaj vrne nazaj. Je pa tako, takrat, ko zaškriple, pa prvi tak lakmusov papir za ljudi, ki bi morali iti iz firme, je, ko zaškriple, pa ko se pogovarjaš o neki ali manjših plačah, ali ne vem, pa čemrkoli drugega, ne. Če je človek pač zaradi potencijalno nekaj procentov manjše plače, pripravljen iti nekam drugem, ne, pol veš, da si kot delodajalec naredil pač generalno napako. Ne to, da smo znižal plače, ampak to, da smo jo sploh dal. Uh-huh. Okay. Dobro, super. Ja, mislim, jaz se še dosti učim na tem, nisem dal še tukaj veliko ljudi če sebe. Sam gledam pa na to malo drugače. Gledam na to, da bolj tak kot šport.
itak greš prijateljsko igrati. Ne. Nekdo je pač rezerva, ko greš igrati recimo basket 3-3, četrti je pa rezerva. Ne. In ko se tim več, ko tim dosti dober ne igra, jaz vsem rečem, le, to je no hard feelings, pač trenutno pač bomo vzeli rezervo v igro, pač ti greš pa ven. Pa to še ne pomeni, da ne bomo čez eno leto nekaj drugega noga starta pa skup zapeljali. Preprosto vsi želimo uspeti, konkurenca, če dela vsaj na evropske pa globalne scene, je ful, ful močna. In tukaj ni prostora niti za to, da ne bi vsak 100% pri stvari. Pač preprosto se takoj pozna in niti on ni srečen, če zgubljamo, ne. Mislim, da men menjavanje, bom rekel, teammatesov, na nek način gleda malo bolj ameriško. Ni tak velik deal breaker, če pač ne gre. Pač preprosto, pač nismo bili skupaj v tem trenutku na tej ideji, pa to še ne pomeni, da ne bomo the best team, mogoče na naslednji ideji drugo leto. Ok, super. Vlada. Tudi pri nas, bom rekel, z vsemi zaposlenimi, ki so delali z nami v teh šestih letih, imamo še vedno zelo dobre odnose in nekako pač, če smo zdaj v tem trenutku za skupaj, da delamo na neki zgodbi, je cilj obeh strank, da postanejo boljši, da se nekaj naučijo. Tako da v tem procesu, preden nekomu rečemo, hvala, bilo je fajn, ampak nismo za skupaj, se pač trudimo večkrat opozoriti na ne na težave, ampak na stvari, ki mogoče niso v skladu z kulturo, z obnašanjem celotnega tima. In je potem še vedno na tisti osebi, da se potrudi to izboljšati in postati boljša, če meni, da je to njena pot, ali pa ne. Tako da, ko pa pride do tiste točke, da nekomu rečemo hvala, je ponavadi to zelo prijateljsko, ker, mislim, prijateljsko, da se tako slišim, ampak še vedno smo vsi prijatelji na koncu dneva, ker zdaj v tem trenutku smo pač skupaj delamo na nekem projektu, ampak jaz še vedno hočem iti s tabo na pir, pa se imeti fajn, pa ne iti stran od tebe, ko te vidim. Tako da, Slovenija je mala država in pač hočeš biti v dobrih prijateljskih odnosih z vsemi. In to nam je cilj vsem. Ok. Malo bom vseeno uradno poškilo, če ima kdo kako vprašanje, pa če sem kako roko spregledal. Ne. Ok, gremo mogoče k zadnjem vprašanju. Intenzivno zaposlovanje, pa iskanje nekih kadrov, kaj najbolj manjka na tem trgu, kaj bi vi najbolj želeli, da bi bilo, katerega profila, torej nekih bodočih zaposlenih kolegov, prijateljev, bi želeli, da bi bilo več na slovenskem trgu? Jaz bom zelo kritičen, klele, pač glede slovenskega izobraževalnega sistema. Jaz mislim, da smo v zadnjih 20 letih več nazadvali, vsaj kar se naše profesije tiče. Imamo neko negativno spiralo, izvor vidim v tem, da ljudje, ki danes prihajajo na srednje šole pa na fakultete, mislijo, da je to še vedno zaston. V resnici pač ni zaston. Njihovi starši plačujejo visoke davke za to in bi se mogli študenti do svojih profesorjev obnašati tako, da so pač profesori v službi študentov in ne obratno. Jaz sem preživel 3 leta tovrstnega življenja na slovenski fakulteti, ko sem profesore čakal po nekaj ur na govorilnih urah in tako naprej in pač to se meni zdi noro, da se to danes dogaja. Pa še vedno se to dogaja. Kakšnih profilov bi si je želel? Jaz bi si želel profilov, ki prihajajo z faksa takih, da ne bi zaradi faksa zgubil popolnoma stik z realnostjo, kaj se zunaj dogaja, tako tehnološko, kot poslovno, kot družboslovno ali pa sociološko. Delno smo tudi mi, kot v končni fazi startup ali pa vi, ki nas porivate naprej, tudi krivi, ki tudi si sami sebi sesadimo neke zgodbe, ki so delno resnične, ne, in v bistvu ljudje pa itak vidijo samo najlepše stvari, ne vidijo tistega zadaj, no, in folk prihaja ven iz fakultet, ki je popolnoma nezrel. In zdaj v bistvu je samo vprašanje, kdo se bo z njemu ukvarjal, da bo neki reality check, kdo bo. Ne. Tako da, jaz bi si želel, da se v Sloveniji ustanovi ali da se reformira fakulteta oziroma univerza, ki bi v resnici vzgajala neko elitno atmosfero z nekimi res naprednimi cilji, z nekim naprednim načinom ocenjevanja, zahtevnostjo do študentov in do profesorjev,
In v bistvu nekaj tacga, no, se pravi, zdaj, sanjati o nekem MIT-ju v Sloveniji najbrž brez veze, ne, ker nimamo niti demografske kapacitete dovolj dobre. No. Ampak lahko pa sanjamo o nekem regionalnem centru, ki bi pa lahko recimo prvabo nekoga iz, mislim, iz Dunaja, da bi prišel v Slovenijo z namenom boljše izobrazbe, pač sem pred, ne z namenom tega, da je pač tukaj fakt zaston. Ne. To jaz pogrešam in vidimo degradacijo znanja, zrelosti zadnjih 10 let, neverjetno. Mislim, mi smo šokirani, kaj danes prihaja ven iz fakultet. Mogoče pa, da smo sami problem, da sam takih nam prihajajo, pač pa druge firme pa pač prihajajo boljši, no, sej mogoče je to, da ono. Ja, to. Ok, hvala. Vlada, vi bote zdaj ne pod v bistvu povečati, bote mogli vašo ekipo za 3-kratna. Kje bote dobili vse te ljudi? Ja, prav smo že povečali za 3-krat. Večina teh ljudi je prišla iz znanstev, iz tistega pula ljudi, ki so bili v stiku z nami prej in pa skozi te različne prijave, intervjuje. Tako da v tem trenutku nijamo težave z zapošljevanjem novih ljudi. Ampak ja, težko je odgovoriti na to vprašanje po tako dobrem odgovoru Andraža. Tako da, ja, definitivno. Mogoče primanjkuje jo pač znanja, tista specialna znanja za posamezna področja, ker pač, ko zaposliš enega programera, generalista, rečemo, je zelo takšnih primer ljudi, ki zna vse delati. In to je super, ko si startup, recimo, ampak pozneje potrebuješ tiste specialne ljudi, ki pa vsaj pri naših izkušnjah jih je zelo težko najti. In pač se moraš poslužiti različnih drugih tehnik, iskanja ljudi preko GitHuba, LinkedIna in take zadeve, ko pač niso naravni kanal. Tako da, to je recimo naša izkušnja v tem trenutku. Kak je procent te povečane ekipe slovenske, kak je tu je? V tem trenutku nas je 20 v Sloveniji in 8 v Bostonu, tako da še vedno je tehnična ekipa popolnoma slovenska. V Bostonu je biznis in pa sales. Tako da tudi želimo to obdržati, ta procent v nadaljnih letih, vsaj mogoče še eno ali dve rundi. Pač to bomo videli, zdaj spet ne vemo tako dolgo naprej, če samo pogledam primer Celtre, ja, verjetno bomo tudi mi v enem trenutku mogli pač seliti ekipo Boston oziroma okrepiti z ljudmi iz Amerike, tehnične ekipe. Tako da, okay. Ja. Cool. Hvala, še ti je. Ja, če bo se nadaljevalo v tem tempu, bo definitivno premalo programerjev. To, mislim, to je, mislim, da je logično. Zato, ker se potreba po softveru eksponentno povečuje, kadri pa grejo gor linearno. Tako da, če bi učili programiranje toliko v angleščino v šolah, mislim, da ne bi bilo nec slabega za prihodnje. Ok. Istak. Eno vprašanje. Naše goste bi poprašal, v bistvu, kakšno je vaše mnenje v smislu torej sestave founderjev, oziroma co-founderjev. Rečemo, če na primer gre startup, oziroma za idejo, za startup, ki je IT rešitev, ali je to ključno, da so dansko founderji, oziroma co-founderji, IT-ovci, kakaj rečemo možnost preživetja take zgodbe, če mu rekel founder, pa co-founder ni IT-ovec, mogoče klasika, rekel, ekonomist, marketingar, kaj je vaše mnenje, glede sestave founderjev? Ok, da bo za vse ostale, da bom ponovil vprašanje, skratka, kaka je potreba po teh heterogenosti founderjev, skratka, da niso tri ekonomisti, ampak da je zraven še tehnični co-founder. Bom rekel, da so bolj kot ne so dejansko to vsi IT-evce, ne? Če bom rekel, velja kontra zgodba, da naprimer lahko IT startup, mislim samo širše, ne? Če danes bom rekel, je startup, ki ima eno zgodbo v IT rešitvi, možno furati, če so founderi ne IT-evci. To pomeni ekonomist. Torej, če je možno furati IT startup brez IT founderjev? Ja, zmeri bolj. Ni zaželeno, zato ker moraš biti res dober menedžer, da uspeš uspeti, ampak zmeri bolj se pri startupih v spredje postavlja sales, pa development. Ampak jaz sem single founder, jaz sem non-technical, pa najtežja stvar življega sem celo to je to, da sem non-technical co-founder.
zato ker sem zamudil ves timing, zato, ker nisem vedel, koliko hitro se lahko premaknemo v določenih časov. Ker to, da si pravi čas na pravem mestu, pomeni, da imaš mogoče 3 mesece časa, pa je za zmerje za okno zaprto. In če to delaš z softverom, mislim si tako, da bi se slep s kolesom vozil. Mislim, ful je grozno občutek. Okay. Mislim, si, ja? Odsvetujem, ampak je pa zmeri lažje. Mi se tukaj čist z Matevžem strinjam, je skos lažji. Je pa problem pri ne IT-ovcih, ki delajo startupe v tem, da mislijo, da poznajo industrijo, pa jo ponovat pojma nimajo. No? Pol mislijo tudi, da so rešitve za njihove probleme banalni, pa nikoli niso. Naslednji problem pa je, da so ponovat nesposobni pridobivati kader, ki jim bo pa v resnici te probleme rešil, ki jih imajo v glavi. Stvar je pač taka, da se mi zdi, da so inženiri, jih privlačajo inženiri, ne pa druga hemisfera možganov. No, saj ponovat nekako tako zgleda. No? In to, točno to, kar je Matevž rekel, to se pravi, če si ne tehnični IT človek, ki razmišlja o IT rešitvi, se je zelo težko samo sep naliti čistega vina, pač, a greš v pravo smer, a delaš na pravi način in tako naprej. In je zelo težko, se pa ja, skozi bolj se mi zdi, da delati. Pa se mi zdi, da je tudi, recimo, če se umejim na Slovenijo, v Sloveniji obstaja tudi že precej podjetij, ki so fokusirani ravno na to, da delajo tehnološke rešitve ne IT founderjem. Se pravi, recimo, vi ste sposobni, imate idejo, imate sales kanal in imate denar, manjka vam četrta enačba in vsaj do neke mere vas lahko kar precej slovenskih podjetij prepele brez večjih nekih handicapov. No? Tako da to je ena izmed rešitev. Okay. Moje mnenje pa je odvisno od produkta. Se pravi, če ne vem, razvijate neki algoritem za optimizacijo in kompresije nečesa, pa ste netehnični ljudje, dosti teže boste dobili naslednjo rundo. Ne? Se pravi, stvar je od tega, kakšen je produkt in pa a ste dovolj sposobni potem privabiti tehnične ljudi, ki vam lahko podkrepijo tisto idejo, tisti produkt, da je zanimiv za ljudi, ki hoče investirati denar v vas. Tako da se pa strinjam z obema, da danes vsaj v tej prvi fazi, se pravi za angel investicijo, je zelo lahko dobiti investicijo. Ne, ok, dokaj lahko, ne. Ampak nadaljna runda, pač bote, če je vaša rešitev tehnična, zelo tehnična, boste potrebovali tudi močni tehnični tim. In če ste sposobni izgraditi ta tim, potem ne rabi biti eden od co-founderov tehnična oseba, moje mnenje. Je pa dosti lažje, če je. Ok, tukaj še eno vprašanje. Mene prav zanima proces kadrovanja, ki ga izvajate, ali se tega lotevate sami, ali se poslužujete določenih strokovnjakov, te področje agencij ali pa psihologe ste prej omenili, in ali kadruje cel tim, ali je to en posameznik, kako imate to urejeno znotraj podjetja? Ok, torej proces kadrovanja. Pri nas se mi tega lotujemo, vsaj zaenkrat. Ko dejansko pač smo še dokaj mali tim in lahko to sami počnemo. In tudi lažje, recimo pri kadrovanju tehničnih ljudi, dosti lažje sam tim preveri pač kvalificiranost tiste osebe, ki želi delati tudi cultural fit, kot pa če bi to delala agencija za nas. Ampak poudarjam, da smo še vedno mali. Mogoče v prihodnosti, ko nas bo 200, 300, več, to ne bo tako enostavno. Zaenkrat pa je to najlažje v tem trenutku. Ja, mi tako sami, zato ker se hočemo to naučiti, pa to je ena izmed nalog. Sploh, ko si early stage, da če si sam ne najdeš, s katerimi ljudmi boš delal, mislim, da ti en drug pripele. Ne. Ampak to, ko smo mali, ko smo starejši, ne, še, ali pa večji, ko sto ljudi, bi mogoče tem razmišljal. Ampak mislim, da je naloga CEO, ena izmed treh stvari, naloga CEO je, da hajra. Zato ker mikromanedžiru ga ne bo več, je pa se pa odloči, kdo je tisto delo za njega, recimo eno leto, pol leta, pet let. Mislim, da vsaj pri startupih, no, ali pa pri mladih podjetjih, ki so ful ambiciozna, pomembno, da CEO to naredi. Ok, Andraž? Jaz mislim, da se potreba po nekem HR kadru ali pa neki agenciji pojav, ko firma tam zraste do ne 40-50 ljudi. No. Pa tukaj ne mislim samo, da rešuješ problem tega, da dobivaš nov kader, ampak tudi, da v bistvu handlaš trenutno obstoječ kader, ker je cel kup nekih stvari, ki jih je pač treba handlati in ponovati tisti founderi tega noče delati, ali pa direktor mogoče se ne vidi samo v tem poslu, da mora pač zdaj
poslušati probleme vsakih posameznikov in jih na dnevni bazi reševati. No. Vsaj ponavadi se mi zdi, da v teh startupih je to kar pogost problem. No. Pri nas se je pojavljala ali pa se pojavila potreba po relativno precej pravem ali pa klasičnem HR pristopu. Smo že najemali zunanje ljudi, da, nam je, da so nam določene stvari delali. Tisto psihološko stvar, ki sem jo prej omenil, pač mi imamo srečo, da, smo, da je founderca Tunije, da je psihologinja, no, tako da imamo njo, če se le da, na vseh intervjujih, zato da pač posluša in plus pameten je imeti žensko na kakšnih intervjujih zraven, ker mislim, če ne drugega predstavljate večino populacije na tem svetu, no, in najbolj imate tudi kaj zapovejati pri tovrstnih procesih, no, ker ponovati v teh firmah, ki jih mi predstavljamo, so ženske pač unikorni, no, pač niso ravno pogosto biti, a ne. Tako da, mislim, tega se mi poslužujemo, ampak to je zdaj tako evolucijski proces nekega podjetja. Jaz ne vem, a kjera novodobna IT firma v Sloveniji uporablja HR agencije. Zadnjo tako stvar, ki sem slišal, je, da jo Arnes uporablja, to je tista stvar, ki mi vsi davkoplačevalsko plačujemo, ne? Uporablja HR agencije za nove kadre. To sicer ne pomeni, da je mogoče agencije ne bi bile sposobne reševati naših problemov, ampak se mi zdi, da ali pa smo mi si sami sebi zdimo preveč pametni, da bi take agencije najemali. No. Mogoče bi bolj, ta, bolj starejši IT industrije pa stvar malo drugačna. No. Če ne drugega, imajo bolj urejeno hierarhijo znotraj firme in znajo, ali pa imajo več členov v verigi, ker mi vse operiramo z relativno malo število členov in ne bi si najprej želeli, da bi ta člen outsourcali nekemu drugemu. Oziroma, po mojem bi nas bo kar strahno. Cool. Še kako vprašanje? Ja. Mogoče priložnost za evolucijo HR agencije, za prstarta podjetja, inkubator, se pravi mesto, kjer pridejo podjetje oziroma ljudje z enako idejo in kjer lahko srečaš svojega naslednjega co-foundera. Teda mogoče ni tipična HR agencija, ampak je se lahko uporabi za to. Tako da ja. Ok. Torej, kadrirati v inkubator. Ok, še kako, zadnje vprašanje. Sašo. Jaz bi imel en Would You Rather Games, konec, ki ste ful resni, danes pa vse resni podatam, ampak če bi morali izbirati, ne, kaj bi raje izbrali, to, da vas zapusti v timu CTO and founder, ali da ne rezate 3,3 milijona. Jaz verjamem, da vsak od nas v Databoxu bi izbral to, da ne rejza denarja, ker dejansko smo vsi tako povezani in vsi smo pač del enega organizma, da vsak core team, če gre stran, se to pozna in pač denar nam ne bi nič pomagal za furanje produkta naprej. Ja, mislim, itak tim je osnova. Mislim, tim ustvari denar ali pa tim denar zapravi, skupaj pa drži tim. Mislim, sam, zdaj tak, če je tim že 6 mesecev na hlapih, pa ni dolgo denarja, pol tudi ne bo mogel biti, če bom rekel, še 12, naslednjih 12 mesecev, tako da v tistem trenutku... Ja, mislim, da je to, da zgubiš ključnega človeka, bistveno večji problem kot 3 milijone izgubiti. No. 3 milijone sicer se ponovati mladim firmom ogromno denarja zdi, no. Pa enkrat si malo starejši, se ti to mogoče ne zdi več toliko, ali pa ti mogoče še kaj uspe v življenju. No. Ampak v končni fazi naj tam igraš številkam, na drugi strani pa igraš s posamezniki, no. Tako da je to malo drugače. Mogoče je to spet neka slovenska fora, no. Mogoče, no. Ok, cool. Ja, super. Jaz mislim, da smo kar izčrpali to področje kadrovanja, ekipe. Če imate še kako intimno vprašanje, ne, se bodo fanti predstavili za Shank, tako da tam pride tista vprašanja na vrsto. En velik aplavz, prosim, za goste. Ja, Andraž pa Nataša bosta imela to čas, da žrebata tistih 5 srečnežev, ki bosta dobila Toshl Pro, evo, tako da Nataša prisedi k Andražu. Ja, zdaj od zdaj naprej več ne bote imeli izgovorov, ne, da pač ne veste, koliko ste zapravili v gostilnah, ne, tako da tako je prvi nagrajenec, Andraž. Je Dejan Krivec. Dejan Krivec. Hvala, aplavz. Dejan Krivec, evo.
tukaj bi mogla biti promo koda, no. Jaz si nisem printal, to so printali organizatorji, jaz sem sam kod dal, no, tako da, v bistvu, ali pa Matici, Bitencijo je dal. Kaj pa čakaj tukaj, bomo še pol en grup foto naredili, naslednji izžrevanec. Gospod Uroš Kranjc. Uroš Kranjc. Ok. Hvala za poslušanje, Uroš. Uroš je programer. Ja. Dobro, si že zaposlen? Matej Štumberger. Ok, Matej Štumberger. E, kaj vi da vidite z tistega vogala tam? Dajte malo premešati, ja. Nataša, prosim. Jaz čakam, da kakšno žensko ne žrebamo, ne? E, klinc, ne. Dejan Damiš. Dejan Damiš. Tam zadaj. Hvala, Dejan. Ja, zdaj pa bomo počakali tako dolgo, dokler ne bo ženska. Pa tri poskuse imamo, da žensko potegnemo. Prva. Ja, bravo. Gospa oziroma gospodična Katja Kokot. Katja Kokot, Kokot. Ki nas je zapustila, ker smo bili tako dolgočasni, ja ne? Ja. Katja, si tukaj? Minutka, dobro. Dobro. Ok, super. Skratka še enkrat, torej naslednji teden znova se vidimo in na tovarni na delavnici in kasneje tukaj na Müsliju. Do 15. ne pozabiti na prijavo na Startup Turo. Evo, če imate kako vprašanje, Šank se zdaj uradno odpira, jaz bom nehal težiti. Tako da, evo, izvolite. Hvala za poslušanje.